Kot profesionalni športnik motivacijo vedno vidim v tem, da se lahko dokažem na tekmovanjih, da sebi in drugim pokažem, kaj zmorem in da probam vedno premikati svoje meje. Tako da za profesionalnega športnika je nekako normalno, da je vedno pripravljen in vedno čaka na priložnost, kadar bo to lahko pokazal. Prav tako vidim pri rekreaciji vir motivacije v samem užitku vadbe, v blagodejnosti učinkov le-te in ne toliko v samem tekmovanju, ki naj bodo le tista pika na i vaši sproščeni vadbi in predlagam, da vztrajate tudi takrat, ko so dogodki odpovedani, prišli bodo novi in uživajte v teku.